uporabite svojo tehniko za dosego sproščenega stanja zavesti. Navedite vaš namen, da boste uporabili trenutno meditacijo med to polno luno kot močan portal svetlobe, ki bo na planet zasidral čisto božansko žensko energijo. Predstavljajte si izžarevanje stebra svetlobe iz galaktičnega centralnega sonca skozi vse točke luči naše galaksije in našega sončnega sistema, na to pa izžareva preko vašega telesa do središča Zemlje. Na to si predstavljajte še en steber svetlobe, ki se dviguje iz jedra planeta in potuje preko vas in nato skozi vsa bitja luči naše galaksije nazaj
do galaktičnega centralnega sonca. Sedaj ste zasidrani v dveh stebrih svetlobe, katerih energija istočasno potuje navzgor in navzdol. Sedaj si predstavljajte to energijo kot mehak rožnati žarek svetlobe, ki teče skozi vaše telo in nato skozi vaše roke v obliki spirale, ter se širi po celotnem planetu in zaobjema vsa bitja in vso življenje na Gaji, ter zaobjema celoten planet. Predstavljajte si, kako ta mehka rožnata svetloba zdravi vsa bitja, živali in rastline, ter kako zdravi misli in srca vsakega moškega, ženske in otroka.
Predstavljajte si, kako vsa bitja na planetu doživljajo čisto energijo boginje. Predstavljajte si, kako postanejo prosti primeža temnih sil in kako postanejo ozdravljeni in prosti vsakršnih bremen. Predstavljajte si, kako vsi ljudje živijo v miru, harmoniji, ljubezni in razumevanju drug drugega. Predstavljajte si, kako praznujejo in z veseljem sodelujejo pri nastanku nove planetarne družbe v obilju, blaginji in enotnosti. Nato si predstavljajte, kako so potrebe vseh ljudi izpolnjene in kako vsi živijo življenje, kakršnega si želijo. Predstavljajte si, kako je planetarno svetlobno omrežje v obliki rože življenja napolnjeno z ljubečo, rožnato svetlobo brezpogojne ljubezni boginje. Predstavljajte si, kako se vsi vrtinci boginje na planetu aktivirajo skupaj z vsemi božanskimi moškimi vrtinci in kako se planetarno svetlobno omrežje izpolni in popolnoma aktivira. In tako je.